večer in lep pozdrav vsem pred TV ekrani in seveda mojim gostom ter ostalim občanom tu v studiju. Nocoj bomo govorili o športu, natančneje o ekipnih športih. Na soočanju strank in neodvisne liste pred lokalnimi volitvami je gospod Marko Lah odprl problematiko ekipnega športa, financiranja letega in sodelovanje domačinov stalnih prebivalcev v legaških tekmovanjih. Njegovemu komentarju je sledil dopis, ki smo ga tik pred volitvami dobili tudi Komenčani. Objavljen pa je bil tudi na spletni strani kandidata za župana gospoda Pavla Šmida na 3x2nive.župani.si. V želji, da na lokalni TV delamo aktualni program, smo pripravili okroglo mizo na to temo. Preden predstavim današnje goste, naj povem, da je sponzor današnje oddaje klepetalnica podjetje Flok iz Komende. Na njihovi spletni strani si lahko ogledate njihov proizvodni in prodajni program, se pravi na 3x2nive.flok.si. Tako, opravili smo z uvodnim delom, zdaj bom pa kar predstavila današnje goste, oziroma se bojo kar sami predstavili, če začnemo na tisti strani, čez na konc. Sem Marko Lah, obmodil ste že, ne vem, zakaj sem tukaj, včer sem dejansko bil povabljen, prej nisem vedel za to, pa bil seznanjen, kdo so sogovorniki. Kar naprej. Brane Maren, upravnik športne dvorane v Komendi. Roman Grošelj, domačin od rojstva, sicer pa delam v športu že preko 30 let. No, jaz ne delam toliko časa, sem Stane Zadnik. Bil sem v 90-ih letih kar vrsto let predsednik nogometnega kluba Komenda. Še za časa prejšnje občine sem bil v Kamniku 6 let predsednik športne zveze. Ustanavljal sem tudi športno zvezo Komenda, pa moram reči, da rezultati zaenkrat še niso pomenljivi. Grega Krmavna, predsednik mladinskega društva Komenda in dolgoletni član nogometnega kluba Komenda. Darko Crnković, predsednik nogometnega kluba Komenda. Najlepše, hvala. Gospod Lah, mene je osebno zmotila, ko sem brala vaš dopis, ki ga imam tudi tukaj pred seboj, da v njem niste navedli niti enega imena, da vas citiram. Predstavnik LDS-a, predsednik košarkaškega kluba Komenda, omenjeni svetniki in potem naprej nekateri politiki na strani zmagovalcev in tako naprej, da ne bi naštevala. Zakaj niste navedli? Se bojite mogoče zamer? Ne, da se bavo zamer. Če se bavo, kaj če zamer, tega ne pisam. Dejansko je pa prišla stvar do toliko visoka nivoja, kar se tega športa Komende tiče. Jaz poznam bolj košarkarski klub in se s politiko tega košarkarskega kluba tudi malo ne strinjam, ker košarkarski klub sem ustanovil, delal veliko let, sam z vsem in treniral otroke in organiziral tekmovanja. In smo imeli kar veliko otrok, zdaj, ker pa gledam tukaj, kar se dogaja v Komendi, v košarkarskem klubu komenški otroci igrajo zelo poredko, v kakšni ekipi ga sploh ni komenčena, pa ta ekipa zaseda v dvorani, ne vem, 3 termine, od občine pa dobi kar lepe dotacije. Mislim, tukaj je pravilnik o delitvi denarja, pa letni program, ekipni športi dobijo, ne vem, tukaj piše dejavnost klubov in društev po pogodbah, 11 milijonov letno. Zato, da v teh ekipah ni komenčeno. Meni se zdi škoda, da otroke, ki sem jih treniral, velikih je bilo, tukaj imam spisek, 98. leta sem imel v košarki generacijo letnik 87, 88, 89, 46 otrok. Tukaj, če kdo hoče videti, imam vse napisane poimensko, kdo so bili na treningih, nisem nič popravljal, to je arhiv, mislim, papir tak, ki sem kljukal na treningih. Takrat smo z lahkoto igrali košarko iz Duplico, ki je bila v tistem času tretja v slovenski košarkarski ligi, to verjetno gledalci mu bolj poznajo. Šli smo tja na tekmo, jaz sem peljal 20 otrok sam na tekmo, Komenčanov,
ker sem vedel, da so oni dobri, oni so imeli pogoje, mi nismo imeli nobenih pogojev, trenirali smo tamle v tisti majhni dvorani, ki ima majhen več kot 100 kvadratnih metrov. Sem prišel tja, sem vedel, da so oni boljši, sem se s trenerjem zmenil. Če se zmenimo tako, da igrajo vsi najboljši, prvo pa pol oni malo slabši, pa tako, da moji otroci, ki jih pripeljem prvič v dvorano igrati, igrajo košarko na normalnem igrišču. Na koncu je bila situacija taka, da sem najboljšega igralca Alibegovič Aljoša pa Korba Anžeta pustil na klopi, da nismo tistih dupličanov premagali. Tri pike smo zgubili, Anže je skoraj jokal na klopi. Pa ni vedel za moj dogovor, da smo tekmo zgubili zaradi tega, ker sem tako zmenil, jaz sem hotel, da vsi otroci igrajo, ker sem jih pripeljal tja. Ker starši so bili zraven in ni fair, da pridajo na tekmo, gledajo tekmo, pa da njegov otrok celo tekmo sedi na klopi. Kasnej, ko se je to začelo dogajati, ko smo zgradili športno dvorano, dobili pogoje, kakšnih smo sanali, ne vem, jaz sem morbi 30 let, se je zgodilo to, da je prvo leto prišlo v Komendo, v pionirsko ekipo teh letnikov 88, cela skupina Mankšanov, in ko so bile tekme, Komenčani skoraj niso igrali. Šli smo v Škofjo Loko, starši iz Komende smo pelali, oni tujci so pripeljali samo otroke dokumente, mi smo jih pobrali v avtomobile, pravi tja, komenški otroci, kljub temu, da je bilo polčasu 30 košev razlike v korist Komende, določeni fanti iz Komende niso šli v igro. In takrat to se je dogajalo malo daljše obdobje in vsi otroci nehali igrati košarko. Danes v ekipi 88-letnikov, ki igra mladinsko ligo, ni enega Komenčana. In to, mislim, to ne bi bil košarkarski klub Komende. Jaz pravim, to je SP košarkarski klub, lahko se imenuje po predsedniku ali kdorkoli, ampak v Komendi ne rabimo nekega potrošnika proračunskega denarja, ker ne dela s otroki iz Komendi. To je tudi v drugih ekipah je podobno, tam sta 2, 3 ali pa 4 otroci, večina pa eni igrajo, ne rečem, 3, 4 Komenčani kvalitetni, ki igrajo, tisti, ki so pa malo slabši, pa prej ali slej odpadejo. No, da se vrnemo še malo nazaj na dopis. Kar nekajkrat so padale v dopisu očitki in na račun predsednika košarkarskega kluba. Kot vemo, je to gospod Grošelj. Zakaj si niste upali izpostaviti njegovega imena? Zakaj niste rekli gospod Grošelj, tako pa tako, ampak samo predsednik? Mislim, da vsi vejo, kdo je to, ne? Kdo je predsednik košarkarskega kluba. Za predsednika smo ga zvolili, celo jaz sem ga predlagal. Ampak tudi takrat, ko smo to delali, ne, košarkarski klub smo delali, ustanovni člani so tukaj napisani v teh ustanovnih članov. 10, ker smo pri notarju podpisali, v teh je pri klubu samo še Roman Grošelj. Ker nas je bilo 17, ker nas je bilo na tem ustanovnem sestanku, je pri košarkarskem klubu samo še Roman Grošelj. Namen delovanja, ki smo ga takrat naredili, ki smo košarkarski klub ustanavljali, če lahko preberem, namen ustanovite košarkarskega kluba je zagotoviti čim boljše pogoje vsem tistim, ki se želijo ukvarjati s košarko. To so šoloobvezni otroci, izvenšolska mladina in seveda tudi starejše generacije krajanov Komendske fare. Takrat še ni bila občina 97. leta, ampak je bila še Komenda kot krajevna skupnost. Napisal sem fara, zaradi tega, da so vključeni tudi Mošani pa drugi zraven. Ne. Za vse skupine naj bi bila organizirana vadba in seveda tudi razna tekmovanja. Zaradi ciljev, ki smo si jih zastavili, potrebujemo dobro organiziran klub, ki bo skrbel za pogoje vadbe, organizacijo tekmovanj in predvsem za zagotavljanje finančnih sredstev, katera bodo omogočale delovanje kluba. Od tega je ostalo samo še to zadnje. V dopisu ste se dotaknili tudi nogometnega kluba, je tako? Ja, dal sem ga za primer, ne. Dal sem nogometni klub za primer, nogometaši bojo vredno več v svojem klubu znali povedati. Jaz sem to bolj oddelec spremljal, ampak sem že takrat rekel, ko so začeli igrati previsok nivo tekmovanja drugo slovensko ligo, z večinoma tujimi igralci, da se bo ta klub prej ali slej sesul. Ker tujci zahtevajo denar, zahtevajo dobre pogoje, zahtevajo denar od sponzorjev v Komendi. Takrat v Komendi nisi mogel za košarko dobiti tolarja, ker so vsi privatniki, podjetniki mogli plačevati za nogometni klub. In to se je dejansko zgodil po enem letu, dveh letih se je zgodil in se je naredila taka škoda, da je nogometen klub, mislim, da 5 do 10 let ne bo popravil. Hvala. No, da odpiram razpravo še za ostale, vas bi poprašala, ali športna dvorana služi svojemu namenu?
in pa tisti, ki ste sodelovali pri idejni zasnovi in realizaciji Lete, prosim, povejte tudi kaj več o njej. Besedo predajam. No, mislim, da je tle treba mečken nazaj sešt pa pogledati, kako se je včasih delalo. Včasih vem, da smo rabili mogoče za nek klub za delovanje 200-300 tisoč dolarjev, tako da smo lahko enkrat na leto mogoče eno veselico naredili ali kaj tazga, delali se na volonterskem pristopu. Igrali se pa v kmečkih ligah in smo se na horuk dobili, pa velikrat smo zmagali, to tudi Marko dobro ve. Vendar so pa želje potem večje. Jasno, da otroci hočejo tekmovati, vsak hoče zmagovati, tudi v rekreaciji je tako, da ponovno zmaga nekaj velja, poraz vedno tudi ne. In tako so tudi v klubu, v košarkarskem klubu so bili apetiti zmeraj večji. Se pravi, uvrstiti se v eno ligo, ko se v drugi ligi želiš v prvo ligo jeti, je pa tako, da vrata v košarkarskem klubu niso bila nikdar nikomor zaprta. To gospod Lah dobro ve. Zdaj govoriti o tujcih, ne tujcih, mislim, da je to zelo težka beseda. Je pa zelo fajn, da si pri teh stvarih dosleden, če že pišeš neke stvari. Potem bi bilo treba mogoče Marko te spomniti na to, da je v lanskem letu bil organizator komenške ekipe v Gorenjski ligi, to je, moram reči, da se je dosti angažiral, ampak da tudi tle ni bilo doslednosti, da niso igrali samo komenški fantje, ampak da ne bom rekel, da so tujci, ker so to fantje, s katerimi smo se družili, ampak so občani drugih občin in so tudi igrali, se pravi, mislim, da se ni treba sprenevedati, da sta bila dva iz Kamenka, da je bil en iz Vodic, ampak temu je bilo tako in mislim, da je prav. Če je neka ekipa, če se zastop, je prav, da igra, ne da se nikomu poreka. Je pa tudi prišlo do tega, da je recimo nekdo iz Komende prišel na tekmo, pa zaradi teh fantov, ki so mogoče boljši ali pa tudi ne, ni igral, ampak so igrali drugi igralci iz drugih občin. Zato tle jaz mislim, da nima smisla debatirati o tujcih, ne tujcih. Zdaj, kje je srž tega problema? Marko je, dejstvo je, da je bil ustanovitelj kluba, da je dolga leta delal tudi pred tem pri maratonih in tako naprej. To, da sem zdaj sam ustal od vseh teh, ne vem, če je to res, verjetno je kakšen siguren še od teh, ki so bili Brane je bil sigurno zraven pri vseh zadevah, pa še kdo drug. Jaz nisem imel nikoli v klubu privatnega interesa, tako kot je mogoče zdaj se hoče prikazati kot nek SP predsednika kluba. Moj otrok ne igra košarke, se ne ukvarja s tem. Moja hčera je igrala eno leto v košarkarskem klubu Komenda. Ne igra več, se pravi, da jaz osebnih interesov nimam. In tudi ne izsiljujem z nobeno stvarjo in tako naprej. Komenški fantje so imeli zmeraj možnost pridati in igrati. Zakaj so nehali, ne vem. Je pa res, da pri vsakem športu je potrebna disciplina, je potrebna resnost in red. Zdaj, koliko je kdo igral od teh fantov? Jaz se kot predsednik nisem nikoli spuščal v to, ker mislim, da ni moje mesto, da dokler ekipa deluje, dokler so zmage in tako naprej, da posegam v to, koliko časa bo trener namenil posameznemu igralcu. Verjetno so šli ti igralci skozi različne trenerje, skozi različne faze in če se je pokazali, da nekateri igralci igrajo manj, je verjetno stvar v tem, da so mogoče slabši igralci, da so slabše pripravljeni ali kukarkoli. Toliko mogoče za začetek. Če lahko še malo. Direktno na to, ker sem bil izvan. Kar se tiče tiste lige, ki je Roman omenil, res je, jaz sem dal vlogo na občino, da bi dobil sredstva. Tukaj je vloga, gledajte, napisanih je 20 komenčanov, ker sem vse poklical, ker so obljubili, da bodo igrali.
Ta vloga je končala na občini, zato, ker je bilo treba 60 000 dolarjev, tukaj je bilten od te lige, 60 000 dolarjev plačati, tega denarja nismo dobili. Ta denar sem zrihtal sam. Ni bil občinski denar, tukaj imam zapisnike, igral je Logar Aleš iz Vodic, res je igral, tukaj Logar, Zorman, Lah, Hafner, Barlov, Žnidar. Edini, ki je Logar Aleš, ki je igral. Na eni tekmi je igral še Richteršič Goran, pa Šerbel Mišo. To so, ampak ti ne moreš reči, da sem jaz koristil tolar komenškega denarja, ker, ja, mislim, govorimo, jaz govorimo, da se občinski denar porablja za drugo, to je bil čist privat, ker sem zrihtal vse, plačal sem iz svojega denarja zapisnikarje, crklanske, ki sem najel, da smo lahko tekmo organizirali, vse je bilo brez... Gospod Lah, bila je kratka replika, prosim. Gospod Stane. Ja, da gremo še malo na tisto prvo temo, ki jo je voditeljica načela in mislim, da bi veljalo še nadaljevati v tem krogu to temo. Glede izkušenj morda, kako je bilo pri nogometu v preteklem desetletju, mene so povabili, ne zato, ker bi kdaj igral nogomet, ampak ker so me poznali kot morda malce organizatorja, nekateri, ki so bili v vodstvu nogometnega kluba Komenda, k sodelovanju in moram reči, da prvih tekem se niti nisem udeležil, kar pomeni, da res nisem bil neki pristaš nogometa, ampak potem je pa mi kazalo vse slabše. Na koncu seveda je bilo celo tako, da so šli vse sobote in nedelje prav za nogomet. Ne rečem, da seveda ti pogledi na to, kdo igrat pa kdo ne igrat, so lahko različni. Namreč, ko smo igrali v peti ligi, je bilo večina nogometašev prav iz Komende, tudi iz sosednjih krajev, iz recimo Zaloga, iz Brnika, morda iz Vodic, iz Mengša ne, ker oni so imeli svoj klub. No, potem, ko smo šli pa više, pa seveda je bilo domačih igralcev prav zaradi kvalitete igranja manj. Moram tudi reči, da v nižjih ligah so bili glavno domači trenerji. Za primer, ko sem prišel, je tretjo ligo mladincev treniral Drago Žinič, ki je danes tu prisoten, zelo kvalitetno. In iz te mlade ekipe je bilo narejenih, če lahko tako rečem, kar nekaj enkratnih nogometašev, ki so igrali v prvi in pa drugi slovenski ligi. Ne, omenim samo njegovega sina, pa tudi Laha, pa še kakšnega bi našel. Vendar, če, ko smo šli naprej, seveda, v višjo ligo, je bilo tako domačih igralcev, kot domačega kadra manj. Stroški so bili večji, sponzorji je bilo treba več pridobiti in če gledamo razmerje med sredstvi, ki jih je prispevala takratna občina Kamnik ali pa tisto, kar smo morali sami pridobiti, je bilo to vedno bolj v prid sponzorskega denarja. Zakaj pravzaprav iti tako visoko, je bilo tudi vprašanje. Ne? Zelo enostavno, že od Grčije naprej se v športu tekmuje za to, da se tudi zmaga. Tam, kjer so uspešne ekipe, tam, kjer se pride zelo visoko v športu, tam je tudi za mlajše motivacija in je tudi potem več mladih navdušencev za primer za nogomet. In moram reči, da takrat je bilo v vseh kategorijah veliko število domačih igralcev, pa vendar ne poudarjam, da brez igralcev iz sosednjih krajev ni šlo. Še zlasti potem kasneje tudi pri mladencih, ko je bila druga slovenska liga, brez Kamničanov, ne, brez Dupličanov. Pri članih pa seveda smo šli še dlje, tudi do Kranja in tudi do Ljubljane. Tako da je vprašanje, kako pravzaprav ravnati, kako omejevati tekmovalni šport. Jaz mislim, da tukaj je glavna omejitev ta, da ko vodstvo ne zmore več tega bremena, da enostavno seveda se gre spet v nižjo raven tekmovanja in se pač od tem naprej nadaljuje. Sicer mi nihče ni odgovoril na vprašanje, ki sem ga zastavila, ali športna dvorana služi svojemu namenu, da ali ne? Jaz mislim, da ne. Zdaj le recimo po tem pravilniku, ki je narejen, ki je bil letos sprejet na občinskem svetu, ne? Jaz, če hočem recimo delati košarko, ne še to omenim, ne, da pri košarki trenerjev razen Branata, da je domačin,
niso izšolali nobenih trenerjev v teh letih, kar se dela, kar je največja pomankljivost. Treba imeti aparat, če ti hočeš klub voditi, moraš imeti sodnike, zapisnikarje, trenerje svoje, da delajo z vsemi kategorijami. Najboljši trenerji so domači trenerji. Tega se ni zgodilo. Čeprav je bila letos možnost na fakulteti za šport, trenerska tečaj ali pa izpit za trenerja je stal $10,000, iz Komende sva bila dva, ampak v lastni režiji na tem od kluba ni bilo nobenega. Ker se pa tega tiče, pravilnik je tako narejen, če jaz delaj hočem trenirati košarko, dobiti dvorano, je ne morem, zato ker je dvorana zasedena. Ker po pravilniku, če hočem jaz dobiti to, moram imeti vse organizirano število članov, koliko je sredstva, vse to, tega pa ne dobim, če že ne tekmujem v tem tekmovanju. In ne moram da reči, tu če hočem delati svoj klub ustanoviti, ker bom delal s Komenčani, nimam šans, ker ne bom v športne dvorane enega termina pametno. Lahko mi ponudijo termin o 3:30 popoldne. Jaz normalen človek ima takrat službo. Starši ne morejo takrat otrok pripeljati na trening. Če bi bili pa termin na razpolago 6:00 do 8:00 zvečer, sem pa prepričan, da imam otrok na košarkarskih treningih, kakor jih hočem. Tukaj imam podatke upisanih od leta 2000, ko sem organiziral šolsko prvenstvo v košarki, je 65 otrok igrali košarko v Komendi. Leta 2000. Lahko vas prekinem, ja, prosim. Okay. Bilo je samo vprašanje, ali služi namenu Adaline. Vključite mikrofon, prosim. Tako. Še enkrat dobro večer, sem Brane Maren, upravnik dvorane Komenda. Peto leto se v bistvu že soočam s problemi dvorane, pa z rekreacijo, s kolektivnimi in individualnimi športi in bi takole povedal. V začetku, ko sem to vse skupaj prevzel, to je bilo pred 4 leti pa pol, je bila ta dvorana manj zasedena. V bistvu v teh letih smo se vse potrudili, komplet Komenda in okolica, da smo to dvorano napolnili in zdaj se lahko pohvalim, da je to zdaj polno zasedena dvorana. S tem, da so se nam zdaj v novembru še priključili domači nogometaši, ki potrebujejo za svoje udejstvovanje 4 mesece in je komplet, so vsi termini izpopolnjeni. Naj povem, da je bilo na voljo v tej dvorani 56 terminov, nekatere ekipe se ponavljajo, od tega glede gospoda Laha, ki je rekel, da je namembnost dvorane ne služi temu sistemu. Od 56 terminov je 13 tujih udeležencev v rekreaciji in športu. To se pravi, da je 43 terminov ostaja v komenški lasti. In jaz mislim, da to komenška ali tuja ali čigava, med sabo smo tako prepleteni, da to, jaz mislim, da pri populaciji 450 otrok, ki na naši šoli Komenda Moste, če to prepolovimo, je to polovica dečkov in to je približno 200 fantov, porazdeliti v nogometni klub, v košarkarski klub, vse individualne športe, v šah, v judo, v karate, moraš biti svetovni mojster, da lahko to izvedeš samostojno iz etično čisto Komendo. In to je nemogoče, ker poglejte ostale občine, vse se dela na principu čim več rekreacije, čim več zaposlovanja mladih, čim manj lumpari na cesti, čim manj mamil alkohola in jaz mislim, da je to idealno, ker imamo tle, da smo to združili prijetno s koristnim in se naši otroci zabavajo v tej dvorani. S tem, da je pa tako, začeli smo ta športni klub, ki ga je gospod Grošelj usnoval z Lahom pa z ekipo, je v začetku imel porodne težave. Trenerja smo dobili, problemi so bili z igravci, jaz vem, kako to zgleda, ne moreš kar nakrat preskočiti, če edin nogometen klub je v Komendi delal in smo se spoparili s tem, da moramo iz drugih občin dobiti igravce. In tako se je to začel. Zdaj pa to že 6. leto in na površje prihaja vedno več komendskih igravcev. Gospod Lah me je očital, da 88-letniku niti enega Komenčana. Od 10 do 11 se 3-4 vedno pojavljalo. Gospod Marat, prekinila vas bom, ker ja, bilo je samo ja. Vprašanje, dobro, da ali ne. Še kdo mogoče? Ja, še jaz nekaj na to temo povedal, kar se tiče same dvorane. Mi smo nogometaši, seveda imamo zadevo podrejeno igranju na zunanjih površinah, vendar v zimskem času, v obdobju, ko je dežel, je mrz sneh, smo primorani, če hočemo normalno delati, se preseliti v dvorano.
To pa ne bom rekel, da nam je onemogočeno. Imamo termine, vendar te termini za nas so neustrezni. Ker mi se že tretje leto trudimo, da poskušamo te otroke nekako pridobiti, pripeljati v dvorano, to pa, če vi veste, da dobimo termin o 15:30, da starši tega ne zmorejo. Ker več ali manj je zaposlitev tam do 3, če gledamo še bolj evropske zadeve, je 4 ali 5, mislim popovdne, da se razumemo, in s tem, da ni problem samo otroka pripeljati, problem je tudi dobiti mentorja, da bo si takrat lahko čas dobil, da bo prišel te otroke trenirati ali praviti vadbo z njimi. Tako da, mi smo že vsa ta leta, ker sem jaz predsednik, bo vsak čas četrto leto, poskušali pridobiti te termine kasnejše, nekje od 5 naprej ali ob 6, to, kar je tudi Marko povdaril, da so to termini, ki bi naj bili namenjeni otrokom in šoloobveznim otrokom, nismo mogli priti do tega, ker enostavno tudi mi smo dali vlogo, ne, in naše zahteve oziroma naše želje po teh terminih nikdar niso bile obravnavane. Osebno lahko povem, da sem danes govorila z gospodom ravnateljico osnovne šole, ki mi je zagotovila, da osnovna šola koristi dvorano samo do 14. Tako da ne vidim razloga, zakaj so termini zasedeni. Do 14, ja. Potem je pa frej do 4, ker ne moreš nobenega dobiti. Kje boste dobili trenerja ali pa ne vem, tudi če hočem za ston delati, jaz imam normalno službo in pred četrto me nikdar domov. Za otroke so primerni samo termini od 6 do 8 ure zvečer, tam so pa neke rekreativne skupine iz Ljubljane, ki pridejo brcati nogomet. Če hočeš imeti kvaliteten trening otrok, recimo na treningu sem imel 46 otrok, rabim celo dvorano, rabim 6 košov, da se da kvaliteten trening sprovesti. Drugo, cela dvorana je draga. Kako bom, kje bom dobil denar? Po tem pravilniku, ki je tukaj, če ne igram s temi otroki v slovenski ligi, ne dobim tolarja. Pravilnik je tako narejen, da sredstva dobi nekdo, ki organizira, ki ima sredstva, nikjer pa ne piše, da to dela z otroki iz komende. Pravilnik je, tisti, ki je tak pravilnik potrdil, ga ni prebral. Ali pa mu je bilo vse en. Roman že točno ve, da je tak pravilnik tako napisan, da lahko kompletn denar pobere v komendi, pa tudi, če nima enega komenčana v svoji ekipi. Tako je narejen pravilnik. Še mogoče kdo? Gasim ti mikrofon. No, mogoče najprej replika. Ta pravilnik so delali strokovnjaki, ga ni delal Roman Grošelj, ker se na te stvari ne spozna. V občinskem svetu je poleg Romana Grošlja še 13 svetnikov, za katere lahko trdim, da so pravilno sposobni, da za tistim, kar glasujejo ali za ali proti, tudi stojijo. Tako da je trditev, da mogoče drug niso vedeli, zakaj glasujejo, malo za vse, za lase privlečene ali pa, ne vem, jaz jih ne bi žalil, mojih kolegov in kolegic v svetu. Kar se tiče same športne dvorane, jaz sem prepričan, da služi svojemu namenu. Jaz še vedno trdim, da cilj nas je bil takrat, ko smo se za dvorano borili, da imajo otroci noter prednost, da spravimo otroke iz ceste, da se ne bojo združevali po gostilnah in tako naprej. Jasno pa, da je namenjena tudi krajanom oziroma rekreativcem. Pri najemu dvorani ali pa pri najemu teh terminov pa obstajajo tudi neka pravila. Od leta 2001, ko je bila športna dvorana zgrajena in so bili termini dani v najem oziroma na razpolago vsem, ki so to želeli, smo pač nekatere ekipe, ki vseh šesto leto ustrajamo nekje na istih terminih in tudi 10 mesecev plačujemo za najem dvorane. To je tudi osnovni pogoj, da se dvorana najema za 10 mesecev in ne samo za 4 mesece. Izjemo smo naredili pri nogometnem klubu in mislim, da je prav, da se je to naredil. Sicer teh izjem ni, ker ne moramo nekomu dati dvorano za en mesec, potem ga ni, pa drug pride in tako naprej. Vemo, da meseca aprila, maja, ko je toplo zunaj, ni več interesov za uporabo športne dvorane od nekaterih, stroški so še vseeno in zaradi tega je treba ustrajati na teh zadevah. Kdo lahko dobi, kdo ne more dobiti termina,
Tist, ki ima termin že 5 let, verjeten bo na tem terminu tudi ustrajal in dokler ima na terminih otroke ali ostale rekreativce, verjeten bo temu tudi tako še vnaprej. Se pravi, če ima na terminih otroke, Gospod Zarnik ima besedo. Glede na to, da imamo... Gospod Zarnik, nimate vprašanega mikrofona. Glede na to, da imamo voditeljico, nam je lažje, ker nam dodeljuje besedo. Glede dvorane, ne tako rečem, ne, ker sem vodil v več kot 2/3 delu izgradnje dvorane, gradbeni odbor od sklenitve gradbene pogodbe naprej. Naj povem, da smo še leto dni pred končanjem izgradnje veliko del na tem, da naredimo pravi vzorec upravljanja. In moram reči, da prav iz strani šole so bili pozitivni komentarji, da je bil takrat, ko je bila dvorana odprta, vzorčen primer, kako delati v Republiki Sloveniji. Kaj pa je ta vzorec? Ta vzorec je to, da je dvorana občinska last in da je to javna zadeva, javna dvorana, v kateri imajo enak status tako otroci v šoli, kot tudi vsi ostali otroci, mladina in pa drugi občani. To pomeni, da smo uspeli dogovoriti konsenzualno, da je od 8 do 16 prostor rezerviran za šoloobvezne otroke, od ponedeljka do petka, vsi ostali termini pa seveda najprej za športna društva in ostala društva iz občine Komenda, kar pa ostane, pa seveda lahko zasedajo tudi drugi. Mislim, da ni nič narobe, če se tudi v javnih rečeh obnašamo racionalno, ekonomično, da nismo samo v breme občinskega proračuna, ampak da poskušamo v vse splošno dobro organizirati stvari tako, da bodo zares za vzgled pri organizaciji upravljanja. In jaz mislim, da ta cilj je bil dosežen. Jasno pa je, da vedno niso vsi zadovoljni, idealne družbe še ni. Jaz mislim, da v nekaterih tezah, ki si jih navedel, bi lahko prišli do te idealne družbe. Sicer glede na to, da imam rajši realno politiko, mislim, da bo to še nekaj časa trajalo. Nasploh pa mislim, da je treba imeti včasih tudi malo potrpljenja. Tudi v Kamniku, ko smo delali v športni zvezi, so bili ti isti problemi. Tisti, ki so nastali danes kot društvo, kot klub, so želeli imeti enake pravice kot tisti, ki delajo že 50 let, vendar temu žal nikoli ni tako. Pa tudi to je enakopravnost. Hvala. Lahko temu povem, ne? Vsekakor. Pri dvorani, ko se je začela delati, je bila moja žena predsednica gradbenega odbora. Ne? Do sklenitve pogodbe, da sam omenim, takrat, ko je šla pogodba podpisati, v avli je gospod Zarnik pa župan sta prišla k moji ženi in sta rekla, da jo pri teh zadevi ne potrebuje ta več. In ni spela niti podpisov pogodbe zraven, zato ker je bilo nekaj, ne bom nič rekel v tem, ker nočem teh stvari pogrevati, ampak točno za gospod Zarnik ve, kaj je bilo odzadej. Ne? Prosim, da do konca povem, boš pol naprej do konca povedal. Ne? Kar se pa te dvorane tiče, zdaj termini so razdaljeni. Ne? Čeprav jih uporablja košarkarski klub 3/4, recimo, pa noter ni komenških otrok, vi trdite, da igrate, da termine uporabljajo komenški otroci. Jaz trdim, da jih ne. Če igrajo vsaki ekipi 2-3 komenčani, povejte, koliko imate komenških otrok. In koliko denarja tega od teh 11 milijonov, ki se ne dodeli, koga konča pri upravniku dvorane, ker ti plačuješ košark, ker dobiš nekaj od tega denarja, ali pa večino. Koga moraš plačati upravniku dvorane. In kaj se s tem denarjem dela? Jaz poznam Cerklje, poznam Šenčur, kjer so naredili dvorane, tam upravlja z dvorano občina, zaposluje noter upravnika in šola. In vsak plača direktno občini. Občina ima denar za investicije, za vzdrževanje, ne vem, koliko je tega denarja, v teh 11 milijonov kuča v tem ali v privatnem žepu. Dajte povedati to. Koliko je v 11 milijonov porabil košarkarski klub, koga plačate za najem dvorane, pa bomo videli, kje ta denar konča.
Komenški otroci spoh tega nimajo nič. Če imate 20 otrok, ne morate reči, da delate s komenškimi otroki. Kar lep replika. Izklopite mikrofon, prosim. Ne preglede vodenje gradbenega odbora. Gradbeni odbor je res, da vodila tvoja žena do ustanovitve občine. Jaz sem bil podpredsednik oziroma namestnik predsednika in glede na to, da ni želel Tomaž Drolec delati z njo, je pač našel rešitev, kot je pač naš najde tisti, ki vodi določeno zadevo. On v tem primeru je bil takrat predsednik krajevne skupnosti, on je sam odločil, koga bo imel v timu, koga ne, in odločil se je tako, kot sam več, da se je. Glede ostalih stvari pa mislim, da ni potrebno, da damo oblasilo še komu drugemu. A še kakšna replika mogoče? Jaz bi glede na finance pa upravljanje te športne dvorane bi nekaj povedal. Naj povem, da imam jaz to dvorano v najemu kot na SP, da nad mano bdi odbor za upravljanje dvorane, da vsako leto na pol mesečju, na šest mesečju polagam račune in komplet in kaso financijsko poročilo v celoti, da nad mano bdi nadzoren odbor občine Komenda, ki me je v prvih dveh, treh letih že vsako leto kontroliral, da so sredstva računsko opredeljena po računih vsako mesečno. Naj povem, da do zdaj nadzoren odbor ni našel nobene pripombe na moje računovodske storitve in bi prosil, da takih stvari gospod Lah ne omenjate, ker to je stvar, ki je opredeljena tako, kot je treba. Ne se s tem ne strinjam. No, še eno vprašanje imam. Kot je bilo zdaj že rečeno, je lastnik omenjenega objekta, se pravi športne dvorane, občina, upravljalec pa zasebna družba. Ne? In gospod Lah, zanima me, kdo bi po vašem mnenju moral biti upravljalec športne dvorane. Morda osnovna šola Komenda Moste, kaj bi bilo potem drugače, ja, morda za to boljše? V Cerkljah upravlja zno šola, v šolskem času, popodanskem občina. In občina dodeljuje termine in pobira najemnine, če kdo tuje društve, tuje rekreativce pridejo, direktno dobijo račun od občine. Občina in šola pol plačuje tega upravnika, ki skrbi, da je tam noter red. Bifeja v dvorani nimajo. Po bifeju bomo malo kasneje. Ampak imajo tam en avtomat in to je vse. Plačujejo, recimo jaz sem letos najel dvorano za športne igre aerodroma Ljubljana v Cerkljah. Tukaj v Komendi sem to ravno tako naredil. Vse, kar sem plačal, sem najem plačal Marnu in kam, če je on ta denar je njegov ali občinski najem, koliko mog tega občina Komenda. V Cerkljah sem dobil račun od občine Cerklje za najem dvorane en dan. Zanima me pa tudi, recimo, najem v petek, ki je Miklavžev ali pa najem en Gašparjev Miklavž, odpovedano so rekreacije, čeprav to ni prireditev, pravilnik o uporabljanju dvorane točno pove, da dvorana se ne uporablja v rekreativne namene samo za prireditve občinskega pomena. V petek je normalen rekreativen dan, je veselica noter, ker bo spet nekdo iz te strani lahko denar zaslužil. Občina od tega ne bo imela nič, samo za parkirano Komendo. Spravo, kaj bi bilo drugače, boljše, če bi bila osnovna šola upravljalec? Boljše, drugače? Mislim, da bi bilo boljše. Prvič bi imel, če bi bila občina nam zdaj daje tukaj milijonske dotacije, občina bi dala tistim klubom, katera delajo z otroki, nogometaši. Odbojkarskega kluba nažalost nimamo. Ženske se nimajo kam, ali pa punce v osnovni šoli se nimajo kam učlant, zato ker samo s fanti se dela, nogometi dela samo s fanti, košarka dela samo s fanti. Da bi občina spodbujala šport, pa udestovanje otrok, bi mogla tistim, ki hočejo delati z otroki, dati na razpolago dvorano za ston, ne pa da dajo milijone, ker končajo nekje, pa otroci s Komendom tega nimajo nič. Še mogoče kakšna replika? Gospod, izklopite ime. Izvolite. No, jaz mislim, da vse ne treba povedati, da o načinu najema ali pa oddaje dvorane v upravljanje se je odločil
občinski svet in župan in mislim, da tle je brezpredmetno razglabljati, kdo bi kaj ne bi o tem razglabla, tako kot sem rekel, občinski svet in če kdo misli drugače, lahko zadevo naslovi nanj in se bo tam zadeva razglabljala. Bi pa rad upozoril samo na eno stvar, gospod Lah tle operira s nekimi milijonskimi številkami, pa bi bilo prav, da bi povedal, da ta znesek 11 milijonov predstavlja sredstva za vsa društva in klube, se pravi od športnih klubov do prosvetnih društev in tako naprej, tako da to ni, teh 11 milijonov ni, ne vem, za košarko ali za gospoda Marna in tako naprej, ampak da je to razdeljeno v cel, med cel kup teh koristnikov občinskega proračuna. Naj sam povem, glede milijonskih vsot, ki se stekajo v dvorano, domači uporabniki dvorane plačujejo mesečno približno 10 500 dolarjev za eno tretjino najema dvorane, to za 10 mesecev pomeni 105 tisoč, če upoštevamo 4 termine mesečno. Ima še kdo kakšno repliko? Roman je omenil denar. Jaz nisem rekel, da je to tvo, da dobite to vi, ampak to denarja se namenja, ogromno denarja se namenja za šport v Komendi. Poleg tega, vsi, ki so člani košarkarskega kluba, morajo prinesti na mesec če po 5000 dolarjev, te otroci, od vseh se pobira denar. Poleg tega, da so tukaj ogromna sredstva. Bilo je pa tudi tako, da so otroci s Komende denar nosili, sedeli so na klopi, igrali so pa Kamenčani pa Uni, ki niso plačevali denarja, ki je bilo konc tekmovalne sezone. To se je napisalo v dopisu, ja, smo okay. Bili seznanjeni, hvala. Še kakšna replika, gospod Crnković? Mošti prej. Nažalost se moram spet oglasiti. Mislim, da nobena stvar danes ni nikjer za sto. Jaz, če pelem otroka v glasbeno šolo, plačam tudi za 4 vaje 10 tisoč dolarjev. Če grem v trgovino po kilogram kruha, plačam ne vem koliko. Gospod Lah verjetno hod v Kamnik na košarko, če še hodi, more tudi verjetno tam plačati najem dvorane in zdaj metati naprej, da more otroc plačati poleg teh sredstev, ki jih dobi klub strani občinskega proračuna, še nek denar je, ne vem, smešno. Mislim, da danes nobena stvar ni zaston in tudi mislim, da ni prav, da je zaston, ker če bi bilo tako, bi potem lahko vsak delal po svoje, tako je pa že zaradi tega, ko morajo starši nekaj prispevati, malo več red in morajo otrok za to res prijeti na trening, ne mogoče bi fjelkam drga. Gospod Crnković ima besedo. Daj sem že dočakal to besedo. Jaz bi se še za malenkost nazaj povrnil, ker da je šlo že predvsej teh stvari v kroh. Vi ste prej rekli, da je šola ima uporabo dvorane do 14. ure. Ne? To je res. Do te 14. ure mi tu upravljamo kroške za otroke stare nekje od 6 do 8 let v Mostah in v Komendi. Teh otrok je na vsakih kroških, v vsaki šoli nekje okrog 20. Kar sem pa prej rekel, je pa to, da bi pa za nemoteno delo naših otrok v popoldanskih urah, v času treninga, pa rabili kasnejše termine. In tukaj pa mislim, da bi morali biti v prednost, tudi če dvorano uporabljamo samo 5 mesecev, če pa je to problem, da je treba plačati, bo moral nekdo to povedati, pa bomo poskušali tudi ta denar zbrati, da dvorano plačamo za tudi tistih 5-6 mesecev, ko bo prazna. Če je to problem. Druga stvar, kar je za mene moteče, odbor za dvorano je res, da je obstoja. Sam mislim, da je ta odbor tako skorumpiran, da je groza. In zakaj to trdim? Zato, ker smo mi oddali se javil na razpis za termine v dvorani, jih ta odbor niti videl ni. In ni mogel njih razpravljati. Zakaj jih ni videl, kdo jim jih ni pokazal, to pa jaz ne vem, to bo pa moral kdo od tukaj prisotnih odgovoriti. Še kakšna replika, gospod Lahkar? Gospod Crnković. Pardon. Se popolnoma strinjam z gospodom Crnkovićem. Odbor za dvorano vodi Roman Grošelj. Se pravi, ni nobene možnosti, da dobiš termin, če prav boš delal s komenškimi otroki. Zato, ker nisi zdaj noter, ne morejo vršiti ven ljubljanskih rekreativcev, ker so že 5 let noter, se pravi, je začaran kroh.
In jaz mislim, da je enkrat treba temu narediti konc, pa dati spet nove možnosti društvom, da se na novo organizirajo, ker za enkrat tega ni. Tako jaz. Kar izvolite. Marko, kje si ti najdel ljubljanske rekreativce? Mrz. Kje si jih najdel? Ala ti vera. No, jaz bi naprej, na ti... Ne, imam še. Naprej, ker se pa gospoda Crnkoviča tiče, z Darko tam sa živne parkat, vroče besede, vsako leto je razpis in to je, leto si vmesil v Juliju, prejšnje leto je v Juniju in vse ekipe se prijavljajo na te razpise in te razpise mi odobravamo na prvi seji, ki imamo poleti in to je bilo leto sredine avgusta. Takrat je bil v sklepu odbora za upravljanje dvorane, da imajo prednost pri najemu dvorane uporabniki, ki to dvorano najamajo za 10 mesecev. In tega smo se držali vseh pet let se tega držimo in tudi leto se bilo tako. In to je sklep, ki stoji v aktih zapisanih odbora za upravljanje dvorane. Ni pa to poimensko, da je to nogometen klub Komenda. No, na tej točki bi jaz prekinila razpravo. Trdim, da to v razpisu ni bilo zapisano. Ugasnite mikrofon. Jaz bom... Zdaj, če bom najdukle, ampak mislim, da to v razpisu ni bilo. Da v razpisu so še kakšne druge zadeve. Domači uporabniki športne dvorane, ki so dvorano koristili v šolskem letu 2005-2006. Mi smo tudi v tem šolskem letu uporabili. Uporabniki, ki so imeli sklenjeno pogodbo o najemu za celotno lansko obdobje brez predčasne prekinitve najemne pogodbe. Ja. Uporabniki, ki so zainteresirani za najem dvorane v celotnem razpisnem obdobju. To pomeni, da mi... Jaz bomo še nekaj povedal. Jaz sem bil tudi en od prvih, ki sem podprl to zadevo, da se ta dvorana naredi. Jaz sem videl, da jo ne bom mogel koristiti. Ampak sem pa v želji, da jo bojo otroc koristili, vse pomagal, pa vse naredil, da bi do tega prišlo, da je enkrat zgrajena. Zdaj, ki je pa zgrajena, pa enostavno bomo čekali, ne vem, koliko časa še nekdo bo moral povedati, koliko let, kdaj pridejo ti otroci na vrsto. Zato za najem te dvorane, da bojo lahko koristili. Gospod Lah ima besedo. Ja, prižgite mikrofon, prosim. Prošlo za termin. Zdaj smo ga koristili prek košarkarskega kluba. Jaz sem si ga takrat, ker sem bil še v košarkarskem klubu zrihtal za veterane. Ker pa nočem več plačevati členarine, ne? Pa še najemnine košarkarskem klubu. Najemnino plačam, ni problem, zmer sem plačal, čeprav nekateri nisem kol plačal, ne? Ko so tudi igrali. Sem dobil odgovor, da ta termin v petkih, v osmih koristim za tiste komenčane, ki jih bom povabil zraven, da bomo igrali košarko, sem dobil priporočeno pošto od gospoda Grošla kot upravnika komisije za upravljanje dvorane, ali pa predsednika komisije za upravljanje dvorane, da mi ta termin ni na razpolago, zato ker je to termin košarkarskega kluba. Pa kljub temu, da recimo jaz ne bom hodil kot košarkarski klub, nisem imel možnosti... Prekinila bom razpravo na tej točki, pa dala besedo še občanom. Lepo. Ja, se predstavljam, moje ime je Bogo Šest. Športom sem se ukvarjal dolga leta, več kot 30 let. Sem se največ v Ljubljani, kasneje sem se preselil sem in tudi tukaj sem se v nogometni klub vključil za eno leto dosti aktivno. Zato mi dovolite, da povem svoje mnenje o tej razpravi. Prišel sem na to razpravo, zato da slišim, kako se bo šport razvijal v Komendi. Ne? Nisem prišel pa poslušati, kako se boste med sabo akterji dobesedno kregali. Ne? In seveda, po mojem mnenju, nekatere oslove sence vlekli nas tukaj uro in več. Poglejte, kar zadeva športne dvorane, ne? In seveda, vseh politik, ki je v tej športni dvorani in seveda trošenja sredstev, vam moram seveda povedati, kot dosedanji član nadzornega odbora občine Komende, da nismo ugotovili, vsaj mi ne, nobenih kakršnih koli odtekanj sredstev mimo sklepov in dogovorjenih politik, ki jih ima občina Komende. Seveda je lahko res to, da je marsikdo nezadovoljen. Ne? Najbolje bi bilo, če bi občina Komenda kompletno dvorano sfinansirala 24 ur na dan in potem bi seveda vse to, kar vi govorite, se lahko odvijalo. Če pa je seveda politika taka, da moraš pridobiti sredstva od zunaj, da lahko sploh deluješ, potem se pa treba pač sporazumeti. To je moje mnenje okoli te športne dvorane.
Druga zadeva bi pa me res zanimalo, ne, kako se bo ta šport sicer v Komendi razvijal, kako je z novimi športnimi površinami. O tem seveda poslušamo marsikaj samo za enkrat, če ne vemo. Kako se do te nove športne površine financirale? Ali je tukaj kakšna možnost, da potegnemo kakšen denar iz bodoče poslovne cone, ki nam seveda uhaja iz rok Komendi, ne, ker preprosto prodajamo tist del občine drugim in od tega občina zaenkrat nima nič, ne? Ali pa ne bo imela nič v prihodnosti. Ne? Tukaj mislim, da je pa odgovornost vseh občinskih svetnikov v današnjem času, da ne bomo čez 10 let govorili, da smo ta čas zamudili. Hvala lepa. Imam še kdo kakšne vprašanje, drugače bom prosila za odgovor. Dobite mikrofon. Lep pozdrav vsem skupaj, sem Jerko Kepec, podžupan, poznate me. Glejte, jaz sem tole tudi pazljivo poslušal in ne morem se znebiti vtisa, da ta debata poteka iz enega velikega osebnega gneva, gospod Lah, ne vem do koga, in verjetno je najbolj neprimerno tale auditorij, da ga razčiščujemo tukaj. Ne vem, od kdaj je ta osebni gnev, a je že od takrat, kot sem zdaj prvič slišal, da je bila žena, ni bila več predsednik odbora za izgradnjo dvorane, spomnim se pa otvoritve in takrat nisem še razumel, zakaj je bilo vzdušje takrat tako. No, pa se je malo pomirilo. Glejte, natrošeno je bilo pa tendenciozno, kar jaz poznam, veliko zadev. V tem občinskem svetu smo kar dvakrat, vsakem smo sprejemali, se mi zdi dvakrat, a ne, v prvem sestavu in v drugem mandatu, ta pravilnik. Pravilniki so bili vedno prepuščeni, da jih naredijo strokovnjaki. Tudi v Komendi smo se zelo trudili, da je bila organizirana zveza, športna zveza. In ta športna zveza je raven verjetno zaradi takih odnosov med športniki, ali med tistimi, ki se imate za športnike, tudi veselo umrla. In tisti, ki se ne razumemo na šport, pa tudi, ki se več ne ukvarjamo s športom, smo raven to pričakovali, da se bojo te problemi reševali znotraj športne zveze. In da se bo denar, ki se tja namenja, v skladu s pravilnikom, ki ga bojo športniki pač pripravili in ki ga bo svet takoj narejeno potrdil, tudi delilo. In jaz sem prepričan, da se ta denar deli popolnoma v skladu s pravilnikom, sem pa tudi lahko zatrden zelo, zelo odgovorno, da na svet v bivšem mandatu ni prišlo nobene pobude za spremembo pravilnika. Kje ste bili tisti, ki pravite, da se to deli vse čist narobe, da to ne dobivajo komenski otroci, da to odteka v privatne žepe, kje ste bili in kje, zakaj ni prišlo do pobud za spremembo pravilnika. Imate velike možnosti, da to naredite, najprej se pa potrudite, da bi začela delovati športna zveza in da se ne bi nalagali spet nazaj tisti šipki in majhni občinski upravi, da se more ukvarjati še z delitvijo tega denarja. To je ena stvar in jaz menim, da res ne debatirajmo takole in verjetno ne rabimo dveh košarkaških ekip. Kot pa vidim, saj jaz sem iz tega razumel, da želite organizirati neko košarkaško skupino, ki bo kot rekreativna delovala in da tukaj niste najdeli termina. Termin, kot vem, jaz sem bil takrat, pa mislim, da edinkrat v dveh mandatih prisoten na tej zadnji seji in še zdaleč ne drži tudi, kar je gospod Crnković, pravilno rečem, rekel, da ta odbor ni bil seznanjen. Ta vaša vloga je na tem odboru bila in o tej vlogi se je razpravljalo in točno vem, da se je razpravljalo o tem, da je nemogoče pravzaprav dati termine, ki nastopijo za 4 mesece ali pa še manj, v tiste udarne termine nekoga druga predstavljati. To se pravi, tudi to društvo bo moralo nekako poskrbeti pravočasno, ne takrat.
ker po tolikih letih tega kandidiranja verjetno je še zdaleč ni res, da nismo vedeli, da je problem se vključiti za 4 mesece v te termine. Moje osebno mnenje pa je, da otrokem od 4 naprej, 5, 6 v zimskem času, od 4 naprej, da je to pravi čas za te otroke. In da še zdaleč ne more biti problem vožnja otrok na te zadeve. Se, verjetno to niso otroci prvega razreda, drugega, tretjega, se to ste rekli, da trenirate v šoli, v času do 16. ure. Se pa strinjam, da je verjetno velik problem pridobiti trenerje za ranejši čas. To se pa strinjam in bo treba neka sredstva zbrati večja, da bomo te trenerje lahko pridobili. Občina Komenda se siguren želi čim več dela na športu o tem, kam boste peljali ta šport, kot je Zarnik rekel, da bo stimulativen, da se bo mladina rada vključevala, boste morali pa sami športniki najdeti pravo mero. In verjetno v neke prevelike višine ne boste mogli peljati, ker kot je gospod Zarnik lepo rekel, potem pač prideš do nekega nivoja, ko stvar začne sama od sebe umirati in seveda vse v življenju je vse nihajoče. In se bo verjetno spet dvigala. Jaz bi osebno prosil ne stresati zadev, da se v občini Komenda denar odliva v privatne žepe, da se v občini Komenda denar meče ne vem kam, boljš bi bilo, da tist, kdo to trdi, pride lepo na občino, si lahko ogleda delitev čisto vsakega tolarja in ne tukaj govoriti in povezvati s samim košarkaškim klubom 11 milijonov, ker kot je gospod Grošelj lepo povedal, to je za vse športno delovanje. Lahko se pa edino to rečemo, da smo občani Komenda, procentualno namenjamo za delovanje športa več, procentualno kot pa občina Kamnik, pa še marsikatera druga občina. Hvala lepa. No, besedo zdaj predajam gospe Črtančevi. A lahko prosim, ker sem bil izvan. Kratka replika, potem ima besedo. To, kar je navedel gospod Miro Kepic. On stvari ne pozna. Tudi na sanje se mu ne, zakaj športna zveza ne deluje. Čeprav smo tukaj tisti, ki danes smo v poziciji, Darko pa jaz. Vsi ostali tukaj pa veste, da ste večinoma z iste stranke, razen pari. Gospod Lah, ja, prosim. Lepo prosim, da beseda bom dala gospod Črtanov. Lepo prosim, da do konca povem. Gospa Črtanov. Lepo prosim, da nehate. Ne. Tukaj bi vas jaz zelo lepo pozdravila. Zelo lepo sem... Zelo lepo bi vas pozdravila, sem dolgoletna učiteljica na osnovni šoli Komenda Moste in pa tudi kot osnovna šolka pred tolikimi in tolikimi leti in pa tudi kot potem mladinka sem trenirala košarko pod mentorstvom gospoda Rudija Ocepka in bom rekla naslednje, to, kar se dalje zdaj tukaj poslušam, je neko besedno nasilje, ker že tako in tako govorimo veliko o nasilju. In tole se mi vse skupaj zdi ne sodi nikamor in mislim, da moramo, tako kot so že nekateri člani oziroma vaščani rekli in pa podžupan, prestaviti to na nekam drugam. Namreč, jaz sem samo toliko še rekla, da gospodu Lahu, če bi imel interes voditi katerokoli skupino, otrok ali košarko ali katerikoli šport, ko bi prej omenjal dekleta, da ne hodijo, če bi imel interes, naj to naredi. Gospod Rudi Ocepek je to z veseljem opravljal in še danes, če bi ga povabili, bi mrci kaj povedal. In nas je lepo vzgojil tudi tukaj s prisotnimi, smo skupaj igrali košarko in smo dosegali lepe uspehe. Hvala. Besedo predajam Gregatu Krmanorju. No, jaz sem zdaj večino tele debate predvsem preposlušal. Mislil sem, da bo to šlo v kakšno drugo smer, kakor na tole bolj osebno ravno, tako kar je šlo. Jaz bom govoril stališča mladinskega društva, no. Glede na to, da mi zastopamo pač interese ljudi od 15 let do 29 let, bom tako rekel. Športni klubi se mi zdi, da nima neke dolgoročne strategije. Predvsem gre na to, da iz leta v leto rešujejo situacijo, ki se jim pripeti. Zdaj bom govoril v nogometnem klubu, ker pač kakšno leto zmanjka igralcev, se povabi tuje igralce, domači potem začnejo odhajati in se ne vračajo več nazaj. Da nadaljujem to, te domači igralci, ki nehajo igrati, še ne pomeni, da nočjo se ukvarjati športom. In jaz mislim, da je v športna dvorana pravilno, da je namenjena tudi rekreativcem,
ker drugače bi tudi te ostali, ki imajo radi šport, pa ne vidijo svojega mesta v klubih, ker je mogoče niso dovolj kvalitetni, mogoče politika takšna, da imajo eno možnost, da se lahko nekje še vedno rekreirajo. Jaz mislim, da je zato v redu, da imamo to dvorano in tudi sam iz tega namena tudi koristim, ker pred kratkim sem šel tudi z nogometnega kluba. Hvala. Še kdo? Jaz bi se vsem mogel glasiti na te besede gospoda Darkota o korupciji v odboru za športno dvorano. Mislim, da so to zelo hude besede. Če ima kakršen koli dokaz, mislim, da je prav, da se ga da na mizo. Če je kdo bil podkupljen ali plačan, ne se to javno pove. Tako da govoriti zdaj vse vprek o korupciji, mislim, da ni v redu. Kar se pa tiče gospoda Laha, ki pravi igrošal tam, to samo pomeni, da sem na žalost ali pa na srečo dost aktiven, ne za svoj dobro, ker gre ogromnega denarja iz mojega lastnega žepa, ne v žep, in sem zaradi tega tudi mogoče na večjih koncih prisoten, tako kot si ljudi Marko svoje čase. Je pa dejstvo, da ima Grošelj Roman samo en glas. V odboru jih je 7, in mislim, da so to zrele osebe, tako kot sem že prej za občinske svetnike rekel, da se znajo odločati tudi v odboru za športno dvorano in ne zdaj pripisovati meni tako moč, ker če mu tako moč bi bil danes verjetno že predsednik države ali pa kaj več. No, jaz bi tukaj zaključila s to temo in nadaljevala z vprašanjem. Mislim, da bo nam najbolj znal odgovoriti gospod Brane. Kakšna je kvaliteta vzdrževanja športne dvorane, po vašem mnenju? Poglejte, dvorana in vzdrževanje, vsako leto se pripravi en načrt, katere stvari bomo v doglednem času to uredili. To so stvari, ki so dolgoročne, so pa usporedni stroški, ki so pa tekoči. In to usklajujemo vse skupaj in v bistvu jaz iz servisne službe, neke moji fantje in to, jaz mislim, da to poteka dost normalno, razen problem je pa v tem, ker mi imamo dvorano od 4 do 11 zvečer in v tem času mi nimamo niti 5 minut zamika med manjavami v garderobah in takrat prihaja do določenih problemov. S tem, da eni ljudje se slačejo tudi na tribunah, eni v sporednih prostorih levo-desno in to je največji problem, prostorska stiska. In v tistem času mi ne moramo ene garderobe recimo v 10 minutah počistiti isto dvorane. Ne. Dvorana je non-stop od 4. ure pa 11. zdaj zasedena in mi jo čistimo pred 4. uro in po 11. uri. S tem, da se zjutraj v 5. se pa vključi šolska čistilka, ki to upravlja do 11. ure. Takrat pa upravljamo večja dela, kot so čiščenje tribun, določena čiščenja v garderobah, kamen, te stvari poznate verjetno. Ker se pa stvari tiče vložkov večjih, je pa občina za večje vložke je odgovorna občina. Jaz imam kompetence do določenih zneskov, ki mi jih potrdi odbor za upravljanje dvorane. Imaš še kdo kakšno repliko ali komentar? Kar izvolite. V dvorani prvo leto, ne, ko je gospod Poglajen ali pa njegovo podjetje to urajalo, ne, je bil red. Res, gospa, ki je čistila tam, je bila skozi noter v dvorani, čistila dvorano, zdaj pa ni reda. V tuši so polomljeni, vodo, ki odpreš, se ne more stuširati, ker je vse razbito. Vrata so polomljena, razmočena, razpadajo, tako da jaz pravim, da vzdrževanje dvorani ni dobro. Tudi korjava, okna so odprta, nihče, ko smo opozarjali, okna je odprta. V največji zimi, ki je bilo v zunaj minus 17 stopin, ni mogel noben okna zapreti, zato ker je bilo sneto ven. Jaz se z vzdrževanjem dvorane ne strinjam. Brane prav moji fantje. V Cerkljah to dela en človek in zaposlen na občini, tukaj je cel kup aparat, ki mora skrbeti za bife in za vse ostalo. Lahko bi bilo 5-krat boljše vzdržavljeno. Ja. Glejte, ki je gospod Franci Poglajen to vodil, se skupaj je bila takrat dvorana 60-70% zasedena in so bile v mest luknje in se je dal to lepo počas čistiti. S tem, da je takrat odbor tudi pustil čistilko, ki je bila zaposlena v tem mojem ustroju, zdaj pa te čistilke ni.
ker se pa in v bistvu moji fantje čistijo, kot bom še enkrat povedal, moji fantje s tem, da smo mi prek študentskega servisa vzeli tri fantje, ki mi to pomagajo vse skup furati pa voditi in s tem, da smo mi to komercialno, ker me odbor za upravljanje dvorane, ki ti praviš, da je skorumpiran, pritisnil v to smer, da sem čim bolj ekonomičen in smo v bistvu za vsoto, ki bi en redno zaposlen delavc to upravljal, imam jaz zdaj tri studente, ki to vse skup porihtajo. S tem, da pa dobi človeka, ki se redno ukvarja od pol tretje ure, pa recimo do enih ponoč bi pa red videl človeka, ki bi zdržal stan plus sobota nedela, ki so zdaj do aprila turnirji, komercialne prireditve, športne tekme. Bi rad videl človeka, ki bi to zdržal tempo zdaj 5-6 mesecev non-stop. In to so noči in dan za dnem. S tem, da pa še podaril, da recimo vzdrževanje, kot sem povedal, težko je, ker ni prostora vmes. V bistvu mi ne moramo ne čistiti ne neč, ker to normalno laufa. Po 11. uri smo šele na voljo. Svoj Truman, kar izvolite? Na odbor za športno dvorano mislim, da kar redno kontrolira vzdrževanje dvorane in smo imeli tudi dost pripomb, ki smo jih Brane tu navedeli in je te stvari več ali manj pošlihtal. Ne bom rekel, da se ne bi dal mogoče še kaj boljš narediti, siguren se da posod še zadevo boljš izpopolniti. Je pa dejstvo, da je za takšno stanje smo krivi ljudje. To, da so polomljene kljuke, verjetno, ne vem, mo rekel so otroci naredili ali pa so naredili rekreativci. Ali je mogoče krivo to, da je prepocen najem športne dvorane, da lahko vsak noter pride in se obnaša not, kot da je to vse njegovo in da se lahko razbija z vrati, lom, letve in tako naprej, ne vem. V glavnem, jaz mislim, da tisti, ki smo delali za to dvorano, pa med njimi bil tudi Marko dolga leta, da se korektno obnašamo do naše lastnine in da nam ni vseeno, kako s to stvarjo. Pridajo pa nekateri, ki jim je to spotoma in se to potem tudi tako obnašajo, da uničujejo zadeve. Zdaj gledati, kako je bilo, ko je bil v Franciji, kako je zdaj, tako kot je Brane rekel, včasih je bilo res 60-70% zasedeno, danes je to zasedeno noč in dan in iz ene prireditve v drugo, iz ene tekme v drugo, tako da en drugmo smo že v napoto in to je tako. Gospod Maren, gospod Crnkovič ima besedo. Gospod Crnkovič ima besedo, prosim. Kar izvolite. Jaz bi kaj še se nazaj navezal na gospoda Kepica, ki je prej v množini govoril, čeprav se je imenil iz Marko tam. Res moram reči, da ste prav gotovi, da se na šport nas poznate, ker sem jaz lepo povedal, da kroške imamo do 14. ure. Za treninge sem pa rekel, da se nam začenjajo ob 15.30, ne ob 16. Ob 16. to je pol ure razlike, pa že lahko tudi starši otroci pripravljajo. Nekateri niti takrat ne. Druga stvar, kar se tiče terminov, jaz imam kaj pred seboj zapisnik odbora za upravljanje športne dvorane. Zapisnik je pisala direktorica občinske uprave. Kot ostali prisotni je naveden gospod Mirko Kepic, podžupan. Gospod podžupan, jaz imam kaj tudi pogodbo. Ta zapisnik sem dobil 27.9. Pogodbo v podpis bi morali dobiti nekje 20.8. Pogodbo smo dobili v podpis 2.10. Prijavo na razpis pa si lahko tudi kaj ogledate, kakšne termine smo dali. In jaz sem trdno prepričan, da vi tega niste videl. Pa tudi ostali tisti, ki so kaj naveden kot člani tega odbora za dvorano, ne. Če mi pa kdo lahko to negira, mora pa dele to javno in glasno povedati. Seveda, jaz tam negiram. Ja, kar? Kar mikrofon, prosim. Ker je napisano, da sem bil na sestanku. Ja, piše, ja. Imam jaz to vse. Zakaj? Prostite, zakaj trdite, če imam? Jaz vam to govorim z vso svojo integriteto, da vem, da so bili termini predstavljeni in da se je o tem razpravljalo. Ja, in da se žal ni mogel premikati vse. Res pa je, ne vem, to bo moral nogometni klub pri sebi razčistiti. Ali pa res dogovor, že ne vem, ne, takrat se na termine prijavi, že zdaj le dogovarjati, kako se bo naslednje leto reševalo.
Zelo jasno je bilo pojasneno od Grošla, kako so ti termini, kako so že ustaljeni termini, kako so stalni. Zdaj bi pa radi odpravili. Zdaj ne vem, morda se bi še kdo od nogometa pač vključil, tudi jaz ne trdim, da je treba to plačati v celoti ali pa celo leto. Samo kaj delati potem s tistimi termini, ste jih kar večje število hotel in v tistih terminih, ki so zasedeni. Tega se spomnim dobro, čeprav pravite, da sem edino stvar dobro gotovil, da se na šport ne razumem. Hvala lepa za to zelo pikro pripombo. Ne? Jaz nisem mu tako pikre do vas. In tudi prej ste rekel, da od 16. naprej, da je prekmalu, da pridejo otroci. Zdaj pravite, da imate od 15. 30. V redu, to je res strašna razlika. Ampak verjetno, če bi se dogovarjali, pogovarjali in usklajevali, da se bi dalo še kaj uskladiti. Če pa se vkopljete vsak na svojo stran brega, potem pa ni možno nič več usklajevati. In ta stvar, tega pranja perila, je ratala v najbolj neugodnem času. Jaz bi apeliral na vse, da so tisti časi, ki so bili pred enim mesecem menili, dajmo se umiriti, dajmo delati vsi za dobrobit občanov, predvsem pa za dobrobit otrok, športnikov in seveda tudi za tisti, za dobrobit, oziroma bodimo zahvalni tistim trenerjem, ki jih trenirajo. Na občini se tega zavedamo, bi pa apeliral resnično tudi na vas, gospod Marko, tamle, da ta stvar vnaša zdaj, ki ste jo vi začel zdaj tako vehementno ali pa tako pospešeno poudarjati. Prvič sem vas slišal, prvič sem prečital to vašo stvar, ki je zdaj še vedno popularna. En teden pred konferenco gospoda, tle, mojega soseda Pavleta, in na tisti konferenci ste izkoristil to za neko, bi rekel skoraj neko, ne bom rekel, neko pranje v najožjem krogu, ki naj bi se izvršilo. Ampak celo v družinskem krogu. In tega jaz kot človek ne razumem. Ne razumem in nikoli ne bi na ta način skušal uveljavljati neke svoje principe. In jaz mislim, da je temu treba naravno spovedati, da je temu tako. Dajte športniki to stvar med sabo rešiti in vendar že ponovno uživite športno zvezo. S tem boste dokazali, da ste športniki, s tem boste dokazali, da ste organizatorji in s tem boste dokazali, da komendskemu športu, oziroma športu v občini Komenda želite res dobro. Hvala. Besedo dajem gospodu Šmidu. Ja, jaz sem Pavel Šmid. Tle poslušam zdajle že cel večer, ne, tole debato, ne, in mislim na tak način, ne, kot zdajle to, kot se zdajle pogovarjamo, da nas ne bo delež pripeljali, ne. Vidim namreč tle problem, ki ga ni noben zanikal. Vsi nekak nobeden, vsi smo se strinjali, da je premal naših otrok iz naše občine vključenih v šport, sploh pa v dvorani. To zgleda noben ne zanika od vseh, ki ste bili danes tle, ki ste govorili. In če je to tako, ne, se moramo zmeniti, kaj narediti, da bomo to rešili. Ne. Zgleda, da politika do delovanja terminov, da je tle nekaj narobe. Ne. Kot jaz vidim iz te debate, ne, očitno ne moramo dobiti trenerjev. Takrat, ko so prosti termini, ni trenerjev, takrat, ko so pa na razpolago trenerji, pa ni terminov. In ta začaran krog, tle je treba nekaj rešiti. Ne. In jaz mislim, da je to stvar za občinski svet. To stvar je rešiti treba tam. No, novo, pač novo politiko je treba določiti. Ne. Pravzaprav tle imamo tudi gospoda podžupana, ne, ki je dosti kompetenten, ne, da mogoče priskrbi denar, da najabamo trenerje. Zakaj ne bi najeli profesionalne trenerje, ki lahko trenirajo ob pol štirih, ob štirih. Gospod Lah pa še mnogo drugih, ki so pripravljeni to z pocen ali pa mogoče celo za ston narediti, oni so v službi.
To se pravi, tlej treba nekaj narediti. V glavnem, mislim, da je problem v tem, da mladino je treba aktivirati, je treba spraviti v športne dejavnosti. O tem se je govoril na veliko tudi takrat, ko smo imeli te probleme, kako preskrbeti zdravo zabavo za mladino. Jaz se še dobro spomnim tega. Rečeno je bilo, da mladina ima vse možnosti v naši občini, da se rekreira, da se športno udestvuje, da ima zdravo zabavo. Se spomnite, takrat sta bile dve smrti, ne? Takrat nekako smo se pogovarjali, da bi mladino obdržali tle nekje v občini, da bi se ukvarjali športom, dajmo res to narediti, dajmo jim možnost. Gospod Sarankovič ima beseda. Ja, jaz bi tukaj gospoda Šmida malo popravil. Mislim, da je lažje dobiti mentorja oziroma trenerja za kjer okoli uro, čeprav ga je res težko dobiti, kot pa pripeljati te otroke. Ker starši, mislim, da so zaposleni več ali manj, imajo tako mehne otroke, da to niso upokojenci oziroma študentje. In da ti pripelje troka ob treh, ker recimo v Ljubljanko me končuje službo ali pa, kje, ali pa tudi v Kamniku recimo, da je to problem. Ni problem mentorja dobiti ali pa trenerja, ampak problem je pripeljati tega otroka na trening. Ja, jaz bi se kaj še tudi na to športno zvezo navezal. Jaz bi bil zelo vesel, če bi eno tako oddajo naredili tudi z vsemi predstavniki društev in klubov v občini Komenda, da povejo, da ne bom jaz zdaj kaj sam o tem razpravljal, zakaj ta športna zveza ne živi oziroma zakaj ni zaživela. Pa da se enkrat tudi občani in občanke te občine seznanjajo s tem, zakaj ta športna zveza ne funkcionira. Hvala. No, kot je že... Izvolite, gospod. Ja. Jaz sem odgovor. Športna zveza ni imela primernega liderja in so jo prevzeli vsi, tisti, ki so bili člani. Vsi so bili lideri in zadeva se je končala tako, kot se je. Dokler v Komendi ne bo nekdo, ki je sposoben voditi takšno kompanijo, prišel zraven, seveda športna zveza ne more funkcionirati. Kaj to pomeni, jaz vem iz lastnih izkušenj, za sabo imam že nekaj projektov. Tukaj ne gre samo, kdo bo koga, individualni športi kolektivne, pa rekreativci, tiste, ki tekmujejo v raznih ligah. To je še najmanj. Gre za to, kdo je močnejši. In tukaj je bilo preveč močnih, ni bilo pa enega, ki bi bil najmočnejši, ki bi lahko celotno zadevo vodil. Predajam besedo vam odzadi v občinstvu. Kaj izvolite? Ja. Moje ime je Tomaš. Sicer sem pretepenc od te kraje in sem, bi rekli, proti vsem vam zelo neodvisen. Moj kot velika športnika, aktivnega 15 let v atletiki, v krogu, lahko rečem, najboljših šprinterjev Slovenije, me pa zanima oziroma skrbi, kaj bi spol gospod Lah in Crkovič rada kot predstavnik košarkaške ekipe in nogometne. To pomeni, da bi ni povedal niti besede, kaj bi oni želeli v prihodnosti, kakvi so načrti, cilji. Vsi bi sami radi neke termine, ampak zdaj ne razumite mojo kritiko narobe, ampak zdaj ena ekipa v ne vem kateri ligi, ki pač igra nogomet, kakorkoli že, ne vem, koliko je dosti slabšo od ekipe fantov, ki se zberajo pa igrajo rekreativni nogomet. Tako da moralo biti po mojem dost neke prioritete, strani občine, komu da prednost, kar se tiče financiranja in vsega ostalega. Hvala. Kakšna replika mogoče? Že vprašam, ne? Kaj dejansko hočemo? To, kar je gospod Kepic rekel. Jaz pred Romanu nimam čist nobenih družinskih, čeprav so žlaht zamera, karkoli, to sem midva razčistila že zdavnej. Mot me samo to, da v Komendi, kjer smo delali z otroki in je bilo dosti otrok, jaz sem se ustrašil, ki je prišlo 50 otrok v šport v ta staro telovalnico, da bomo šel ven. Ni res, da ni v Komendi otrok. Samo, če so treningi intenzivni, trikrat, štirikrat na teden, tako, kot se zdaj dela v košarkarskem klubu, vsi otroci tega ne zmorejo. Niso vsi vrhunski športniki in tisti, ki pridejo v tak ritem noter ali niso tega sposobni, odpadejo. Drugo, nogometaši pravijo, da ni otrok.
Včasih smo igrali košarko in nogomet, pa še tenis zraven, isti otroci. Ni bilo problem, ampak trenirali smo košarko enkrat na teden, dvakrat na teden, pa še enkrat nogomet, pa smo lahko igrali nogomet v ligah in košarko povsod, kjer je bilo treba. Preveč je intenzivno. Jaz pravim, da Komenda ne rab toliko vrhunskega športa, da morajo v ekipah igrati tujci, ampak dajmo, koliko je Stane že prej rekel, postaviti malo nižje cilje, vključiti čim več otrok v te športne klube, ker množičnost bo tudi, če se v določeno obdobje dala kvaliteto. Takrat bomo šli pa malo naprej, pa tudi, če ne bo v tistih to komenčeno v kvalitetni skupini, bomo pa še kakšnega drugot pripeljali. Sam nekje moramo začeti, to, kar se pa zdaj dela, je pa zmer slabši. V 6 letih ne moramo narediti članske ekipe v komendi, da bo en komenčan noter igral. V 6 letih dela košarkarskega kluba. S tem se ne strinjam. Tomaš, mislim, da ima repliko. Skratko. Če pravite, da boste postavili nižje cilje, to pomeni, da nimate neke visoke perspektive, pa ni nujno, da je to prva liga ali druga liga. Kot drugo pa, če so to nižji cilji, potem verjetno ni je vseeno, ali igraš košarko 8, 9 ali pa 5. To gledam z vidika športnika, ki je dolgo časa intenzivno treniral. Mislim, da kot smo vsi vemo, se tekmovalni šport financira na podlagi preteklih rezultatov. Ne? Se mogoče financira lahko še kako drugače? Gospod Roman, kar vaše besede? Ja, jaz bi sem... Kar izvolite. Jaz bi imel samo eno repliko na Markotovo razlago prejle. Mislim, da imajo vsi otroci, pa mi bo mogoče Andreja popravila, 2 do 3 ure telovadbe tedensko v šoli. To je nekje normalno, če hočeš še dodatno imeti neko razgibavanje, potem mislim, da 3 treningi na teden niso nobena taka zadeva, če upoštevamo, da pa res vrhunske ekipe trenirajo v Ljubljani vsak dan in katerim mi lahko pariramo s 3-krat tedenskim treningom. Bi pa še vsem povedal, glede na to, da se govori, koliko je tujcev in tega, da se lahko košarkarski klub pohvali, da ima 2 slovenska reprezentanta, domačina, komenčana. Verjetno, da v tistem obdobju, ki je gospod Marko treniral, jih ni bilo, tudi ni imel takih pogojev, ampak uspehi so in pravim, Šteren že pri letnikih 91 in Mihelčič Klemen pri letnikih 93, tako da mislim, da se v klubu izredno dobro dela napram drugim večjim klubom, tako da zdaj dejeti v neč kogarkoli je nesmiselno. Gospa Andreja, imam besedo. Rekla bi samo toliko, da dejansko 3-krat na teden imajo vsi učenci od 1. do 9. razreda športno vzgojo, kjer se izvajamo vse po učnih načrtih, tako kot je potrebno. Res pa je, da jaz lahko po svojih izkušnjah povem, ko sem bila v komendi učila, da je bilo neprimerno drugače poučevati v športni dvorani, zaradi katere se danes tukaj prepiramo, kot pa v telovadnici v Mostah. In dejansko to, kar nekateri govorijo tudi, da je težko dobiti otroke, da starši otroke vozijo. Poslušajte, dajte pogledati malo v Ljubljano. Tam so ure določene, če otrok hodi, jih more obiskovati. Nikoli pa ne hodijo 1., 2. ali pa 3. razredi učenci, ampak je 4. naprej, ko je dovolj že star, v bistvu 10 let, ko pride lahko sam po komendi, ker so urejeni pločniki in v končni fazi tudi kolesarske steze. In tukaj, da se izgovarjamo na starše in na otroke, se mi zdi brezpredmetno. Mogoče kakšna kratka replika? Ker ni bi nadaljevala oziroma se je tudi navezala na moje predhodnike. Nekateri ste dejali, recimo gospod Šmit, da je premalo podmladka, drugi trdite, da ga je dovolj. Mene pa zanima, kako spodbuditi oziroma zmotivirati domačo mladino, ki sedaj po mnenju gospoda Laha poseda po gostinskih lokalih. To je bilo namreč napisano v dopisu. Kar izvolite. Kako zmotivirati otroke? Vključiti, ki treba v šport, dati jo možnost. Kako je? Kako? To, kar sem rekel, treba je dati možnost terminov,
tistih, ki lahko, tisti, ki hočemo delati, delamo, zdaj so pa zasedeni. Ne moreš nikdaj priti v to. Lahko samo malo. Glejte, dvorana se polni, razpisi so, dvorana se polni in septembra, jaz nimamo danih vseh terminov v športni dvorani Komenda. In to se polni še cel september. In termini so bili, sam ti si določene sklepe dal že. Ti pokažem še pravilnik, jaz če hočem... No, jaz se ne bi tle prepirala, ne, se prosim, do konca povem, izvalite me, prosim, do konca povem. Če hočem delati, delo bom zaston. Gospodu Marno bom pa plačal še najemnino za dvorano. Moje vprašanje je bilo, kako zmotivirate otroke, da ne bojo posedali. Ni problem otroke dobiti, jaz, ker sem to delal. Jaz sem šel v šolo, vzel sem lasten dopust, šel dopolnil v šolo, po vseh razredih pa jem predstavil košarko in ko sem v torek prišel na trening, sem imel 56 otrok pred telovadnico. In starši so jih prepeljali, sprašvali so, koliko je treba plačati, ker sem jim rekel, da je zaston, so malo čuden gledali. Mislim, da je na vprašanje replika iz občanov. Gospod Lah, spet se na vas obračam. Da bo otrok šel športati, bilo kateri šport, mora rešiti doma pri mizi. Torej so starši pripeljali otroke k vam, so imeli doma sestanek, tako kot mi zdaj, debatni krožek o tem, ne pa termini, kdaj ima kdo termin. Mislim, da če ste dober oče, bi to morali vedeti. Jaz bi še en replika, kar izvolite, gospod. Kako, ne? Jaz sem na začetku te oddaje rekel, da v športu zagotovo je motiv tudi vzor. Veliko mladih, pa tudi starejših, poznam tako v košarki kot v nogometu, da rečejo, da jim je recimo v nogometu Beckham vzor, v košarki nekdo drug, tam jih malo manj poznam, in tudi v Komendi je, kadar so rezultati tako. Če so rezultati, potem imamo podmladek, veliko podmladka, če rezultatov ni, tega podmladka ni. Jaz poznam primer pri nogometu, da je bil od enega letnika v ekipi samo eden star, toliko pa toliko. Samo eden. To pomeni, da ni res, da je terminov premal. Jaz pravim, da je otrok premal. Tudi vi ste rekli, oziroma tudi Marko, ti si rekel, sem igral nogomet, sem igral košarko, pa še en šport. Ne? Tako, ne? Se pravi, si bil v treh športih. Ampak, če se pa trenira trikrat tedensko, si pa samo v enem športu. To pomeni, da dva manjkata od treh Markotov. Je tako. To pomeni, če razvijem naprej, terminov, ne da je premalo v športni dvorani, terminov je preveč, premalo je otrok. Dejstvo je, da od 14. ure do 15.30 te ure v dvorani ni nikogar. Vemo, da so šolska športna društva, vemo, da imajo učitelji tudi telesne vzgoje krožke in, če nadaljujem, bi lahko tudi ti nadaljevali do 16. ure, tako kot mi dva, ko delava. Je tako? Mogoče še kakšna replika, drugače bi nadaljevali? Jaz bi še rekel, jaz nisem rekel, da je terminov premal. Mi terminov imamo za dost, samo ura je prezgodna za začetek treningov. Mislim, to je za nas moteče, ne da je malo premalo terminov. Mislim, da je bila tema te oddaje, prav ta dvorana, pa te termini, pa to. No, jaz bi se zdaj vrnila še malo na dopis, ki ste ga vi, gospod Lah, napisal. V njem ste se obrnili tudi v klubski prostor oziroma bife. Menite, da bi bilo bolj primerno, da se po rekreaciji usedete in ohladite v dvorani, v čajni kuhinji, ali menite, da za to vrstno družbeno oziroma družabnost športna dvorana ni primerna? Repliko, prosim. Pravim, da ni primerna. Vključite mikrofon. V Kamniku stane dober, ne, takrat, ki je bil na športni zvezi, je tudi v Kamniku zgradila športna zveza bife na tribuni, ki je še vedno zaprt, ne, nikdar se ni uporabljal. Če gledam Cerklje, Šančur, nimajo nobenega bifeja, tam imajo avtomat, veliko avlo, avtomat s pijačo, katerega občina pobira najemnino in to je vse. Pri nas pa zdaj gradimo, ne vem, na občinskem svetu je bil sprejet sklep, da se gradi večja dvorana in klubski prostor.
Ne, nekdo pove, koliko velik je ta klubski prostor, koliko velika je ta gostilna tam notri. Izvolite. Izklopite mikrofona. Ja, imam res da izkušnje iz Kamnika najprej, kjer smo športna zveza gradili v dvorani, ampak res v dvorani, na tistem delu, ki jih oba da poznala, en del gostinskih obrata, zdaj lahko moljubkovalno rečemo, je to bife, lahko tudi gostilna, lahko kakšen drug izraz. Dejstvo je, da ob isti športni dvorani v Kamniku je kiosk, kjer je prodaja tudi alkoholnih pijač in to za nikogar ni bilo sporno, sporno je pa bilo, da bi naredili tako, da je dvorana prijazna za vse njihove obiskovalce. Govorimo o tem, da po treningu, da po rekreaciji je prav, da se človek ohladi, to športniki veste, je prav, da se lahko nekam sede, je prav, da, ker je človek socializirano bitje, da se usede in pogovarja in jaz mislim, da je ta prostor za druženje zagotovo premejhen. Dvorana oziroma nadgradna dvorane se pa ne dela zaradi tega. Dela se zaradi tistega, kar je povedal že tudi Maran, dela se zato, da bi imeli primerne prostore za ostale spremljajoče dejavnosti, ki jih ti še bolj poznaš kot jaz. In na koncu ne rečem, tudi sama dvorana naj bo še vnaprej tako prijazna, kot je danes. Namreč, vsi gosti tudi iz show biznisa pravijo, da imamo lepo dvorano, da je prijazna dvorana in del prijaznosti je tudi v tej ponudbi. Gospod Lah, mogoče imate repliko? Jaz sem samo to sprašil. Dvorana, mi smo gradili takrat dvorano, pa večje se ni, da jaz to dobro vem, pa tudi ta ne vedi, bila opozicija ali pa politika takrat naravnana proti dvorani in smo jo zgradili v takih mejah, ki je bilo možno zgraditi. Dvorana je premajhna, ni po standardih, je 4 metre prekratka. Ampak, ne vem, glede na to, da se zidajo bloki v Mostah ali v Suhadolah, tukaj bo, ne vem, koliko novih hiš v komendi, da bo to dvorano verjetno treba enkrat povečati. In edin prostor, ki je možno povečati ali pa potegniti ali pa narediti eno noto zraven, je tam gor na polje, ne v komendu. In če bomo zdaj zgradili nepremišljeno nek dve garderobi pa nek klubski prostor, ne vem, ki bomo imeli možnost to čez par let širiti, ali pa čez 10 let, ali pa čez 20 let. Novo dvorano bomo delali takrat na, ne vem, mogoče v poslovni coni, ali pa kje. Ja. Dvorana je bila pa premajhna zgrajena, to je pa dejstvo. Ja, ali mogoče bi bila predsednica gradbenega odbora? Ne, ni predsednica gradbenega odbora, ki bi bila. Imate besedo, gospod. No, športna dvorana ali pa tak objekt, jaz sicer nisem gradbenik, pa vse malo stvari poznam, verjetno to ni tako, da podreš eno steno, pa narediš podaljšek 10-15 metrov. Mislim, da tle s takimi predlogi prijeti ven ni strokovno, ker vemo, da nosilne stene podreti pa takšno odstrešje, kot ga ima ta športna dvorana, da to se ne da tako delati. Ti prostori, za katere se pa projekti delajo, so pa dejansko namenjeni garderobam, ker vemo, da smo ravno na račun garderob šli v maksimalno površino dvorane. To, da je dvorana ni narejena po nekih merah, to ne bo držal, ker standarda od ni. Samo ne ustreza velikosti rokometnega igrišča, drugač pa tle standarda, okoli bi mogla dvorana biti velika, ni ne. Da, še kdo iz občinstva. Drugače bi se jaz še dotaknila nogometnega kluba. Na soočanju političnih strank in neodvisne liste je bilo slišati, da se denacionalizacijski upravičenci zahtevajo svoje zemljišče na hipodromu nazaj. Pravni nasledniki Mejači so eno zemljišče prav tako na hipodromu že dobili in ker smo si državljani po ustavi enaki, je mogoče pričakovati, da bo hipodrom dobil novega lastnika. Nogometaši pač vidite se v odnosu kot najemnika, kako komentirate to? To pa za to pa prvič slišim. To je pa za mene pravim, da je to za mene čisto nova zadeva, to prvič slišim. Tako da vem, kaj ne rečem na to. Odkud to izvira, kako da to do nas ni prišlo, pa ne vem. Na soočenju političnih strank je bilo tako rečeno. Pa jaz pa nisem politik, niti nočem biti.
To me ne zanima politika. Tole me pa bi zanimalo, če bi zvedel kdaj, od koga. Mogoče bo še gospod Stane kaj dodal. No, jaz pa sem politik. Več kot 35 let. Tako da stvari poznam v toliko, da vem, da je tudi Roman ve, da je res to, da je bilo eno zemljišče vrneno in res je tudi to, da po mojem rahlem spominu je junija občinski svet celo kupil tisto zemljišče, ki je bilo vrneno, tako da pravzaprav ostane celoten hipodrom še vedno občinska last. Ko sem bil še v Kamniku, v občinskem svetu kamniškem, smo tudi ta hipodrom nekako zavarovali s tem, da smo rekli, da je športni objekt občinskega pomena. Moram reči, da že kamniška uprava pri tem ni bila dosledna, pa niso tega upisali kot plombo v zemljiško knjigo. Tako da, vkolikor ta postopek še ni končan, je možna tudi ta varianta, da bodo najemniki bodoče tako konjeniki kot nogometaši. Moram reči, da nogometaši že do sedaj niso imeli enakopravnega položaja. Nekateri so se celo malce tepli na tem prostoru, nekateri samo verbalno, med njimi sem tudi sam, ko sem postavljal ograjo, ki so mi potem požagali, ne, kot zahvalo za resno delo. Pa pravzaprav na konec konca, jaz mislim, da je prav, da imamo lastnika. In če velja za ene državljane, kot ste rekla, za mejače, verjetno velja tudi za šmide, tako pa piše v ustavi, in po mojem, da velikih sprememb zaenkrat ne bo, da bo najemnik seveda zahteval morda kakšen tolar za najemnino, občinski proračun bo moral ta tolar zagotoviti, malce dražje bo vse skupaj spremenilo, se pa zaenkrat ne bo kaj veliko. Hvala. Ja, besedo predajam. Glejte, jaz sem tukaj dolžen to povedati, da vsi verjetno tudi spremljate razvoj, prostorski razvoj v komendi in zelo pred kratkim je tole prav potekalo tudi v tej dvorani in vsi veste, oziroma vsi tisti, ki se zanimate za šport, ste bili celo pozvani, da daste svoje pripombe na te zadeve in vsaj za nogomet kot tak se predvideva, da ne bo več na lokaciji zdajšnjega hipodroma, ampak so že zelo jasno zarisano tako glavno nogometno polje s pravo postavitvijo, kot vemo, sever-jug in pa pomožno, ki bo sicer malo drugače obrneno, ob njem atletska steza in seveda tribune in vse ostalo. Torej, ta stvar je narisana tudi na zemljišču, kjer je občina v preteklih dveh mandatih uspela tudi pridobiti in kupiti zemljišče. Torej, vsaj za sam nogomet in pa ostale atletske dejavnosti in pa še druge zadeve, ki se tam načrtujejo, ne bom govoril, kaj naj bi bilo, a ne? Vsak si lahko ogleda to zadevo na občini ali pa tukaj se je bila dosti časa razstavljena. Seveda, bo pa, če bo prišlo do neke denacionalizacije, bo tukaj pač, kot je že gospod Zarnik pravilno ugotovil, na tem mestu je še zaenkrat vedno hipodrom kot tak, je tudi uporaba zemljišča ni namenjena kakšnim drugim dejavnostim in bo treba lastniku, kjer že takrat bo zakoniti lastnik, tudi zakonite denarje odšteti za najem, ne? To se popolnoma strinjam in taka je vsa resnica na tem področju. Tudi, da je temu res, kar govorim, ste videli, ker tudi že pri zadnjem kmetijsko-gospodarskem sejmu so bili tudi že na mestu, kjer bodo tudi predvidene parkingi, je bila zemlja že tudi odstranjena, gramoz dan gor, tako da se je že parkiranje vršilo. To bo tudi bodoči parking ob športnih objektih, kot sem rekel, nogometnega igrišča in ostalih športnih objektov. Hvala lepa.
No, žal se je naš čas iztekal. Mogoče samo kratke sklepne misli od vsakega posameznega, ampak res kratke. Mislim, da smo bili eni tukaj v presneti manjšini. Povabljeni smo bili včeraj, da smo tukaj. Drugi ste se očitno bolj pripravili. Pa dober, mogoče bo pa drugič kakšen drugačen mnenje imel. Mislim, da gospod Kepic naj se leza ni pozanima dober, zakaj je športna zveza razpadla. Stane je dober povedal, zakaj je bilo to. In mislim, da naj malo pogleda, zakaj je to šlo in zakaj spet občina deli denar za to. Kaj naprej. Jaz bi sam to rekel, da jaz mislim, da Marko tudi to ni bilo treba narediti, kar je storil, da v bistvu so bila dolgoletna košarkaška prijatelja, skupaj sva mrske naredila, skupaj prebrodili smo mrskešne finančne probleme in tekmovalne. Jaz tudi mislim, da je naskok na Romana, tudi na ga žlahtenga, bil zelo hud in mu globoko zamerim to. No, jaz mislim, da v takšnih in podobnih zgodbah naj ne prevladujejo privatni interesi. Mislim, da jaz z lahkoto rečem, da ima jaz privatnega interesa, tle nimam, mogoče za drugo stran lahko drugač razmišljam, ampak ne imajo prednost otroci, ne glede na to, ne glede na to komenški ali ne komenški, ker tudi od gospoda Markota otrok hod v drug konc trenirati košarko, Kamenčani hodijo k nam in mislim, da ni prav, da otroke delimo na naše, vaše, tako kot cigani. To niso cigani, to so naši otroci, ki lahko tekmujejo ali trenirajo v Komendi, v Kamniku, Domžalah ali Cerkljah. Jaz mislim, da imamo srečo, da smo takšni občini, da občina, če gledamo iz finančnega vidika in tudi iz vidika ponujenih možnosti, občina ni mačeha. Da je zagotovo to prijetno okolje, in da ima šport vse možnosti. Seveda tudi od nas v glavnem zavisi, ali bomo te možnosti izkoristili, tako starši kot otroci sami, in tu nam kdo drug ne more pomagati. Pomagamo si lahko sami, tudi tako, da smo eden do drugega strpni in da se dobimo ob takšnih in drugačnih priložnostih in da povemo tisto, kar mislimo. Jaz bom takole rekel, no, jaz sem bil povabljen to dajo pod naslovom o športu v Komendi. Zdaj, jaz sem pričakoval, da bomo probali nekaj narediti na prihodnosti, pa kar smo tle naredili, smo oprali nekaj umazanega perila. Mislim pa, da bene istočnice za prihodnost športa ni bilo povedane. Imam tudi občutek, da mladi za naprej iz te vdaje ne bojo zvedeli nič kaj preveč konkretnega, kaj jih čaka, kako se lahko vključijo kakšne kolektive. In tudi mislim, da bi mogli športni klubi mogoče mečkam več podarka dati tudi na domačih igralcih, ampak klub vsemu mora pa narediti eno jasno strategijo, kako združiti in domače in igralce v drugot. Ja, jaz bi na to temo rekel to ne vmes. Med razpravo sem kar nekajkrat zasledil naši pa tuji, pa ne vem, jaz pa bi res rad tudi, če še bo čas, da mi kdo pove, kdo so ti tuji. Jaz ne vidim te razlike domač tuji, oziroma kdo je ta tujc. Lahko je sosed, lahko je sovaščan, lahko je iz sosedne vasi, ne vem, zakaj bi to moral biti kamen s potike. Kaj je bilo narejeno na področje, saj bom jaz govoril za nogomet, ko sem jaz prišel na mesto predsednika, sem tudi mojim prijateljem, ko so me vabili v ta klub še enkrat sem že bil, in tudi tisti, ki me poznajo, vejo, kakšen je bil, sem ga zapustil. In sem jim tudi dal vedeti, da ne pridem več nazaj, ko bo vse propadlo, da spet začnemo znova, ker enkrat smo, pa dokamer smo prišli, smo pa smo še enkrat znova začeli. Pa zdaj po 4 letih imamo 5 selekcij, s katerimi se lahko istovetimo in mi ne bo nobeden govoril, da jih lahko tudi iz ulice pobereš, pa z njimi lahko igrajo. Mislim, da to je precej prepotentno. To bi bilo vse. Tako, spoštovane občanke in občani. Pa bi še nekaj
Dovolite, no, ne bi kot zaključno besedo, ampak ker sem se dosti oglašal, bi rekel, res bi apeliral na športnike, dajte delati na tem, delate veliko za zdravo telo, dajte delati na tem, da bo v tem zdravem telesu tudi zdrav duh, ki bo, ki bo resnično podpiral enotno občino Komenda. In jaz vam garantiram, da bom se v tem mandatu, ki je pred nami, sem pa prepričan tudi za kolege svetnike in tudi že župana, da bo ta svet imel posluh in da bomo sredstva seveda v okviru možnosti, ki pa bodo lahko velike, če bomo vsi skupaj vlekli v ta cilj, da, bodo, da bomo pridobili dost sredstev, namenjena tudi za razvoj športa. Vi, športniki, pa še enkrat dajte narediti to, ko sem na začetku rekel, da bo v zdravem telesu tudi zdrav duh. Hvala lepa. Hvala tudi vam. Tako, vsem se še enkrat zahvaljujem za današnje komentarje. Tako, spoštovane občanke in občani, s tem smo zaključili današnjo oddajo. V prihodnji bo pogovor tekel o vrtcih, tako da že sedaj vabim vse ženske, predvsem pa mlade mamice k sodelovanju. Lepo zdrav do prihodnič.